Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Zagotovo ste zasledili, že drugi javni uslužbenec oziroma v tem drugem primeru uslužbenka je bila zasačena med vožnjo pod kar konkretnim vplivom alkohola, tokrat tožilka, ki je napihala praktično 2 promila, in zato sem se odločil, da obiščem veliko avtoriteto na področju človeške psihologije, in sicer je to gospod profesor dr. Fras, priznani psiholog tukaj iz Maribora in tudi širše. In ta trenutek stojim tukaj pred njegovo pisarno, tu je tudi gospa tajnica. Dober dan, reporter Milan, gospodom Frasom imam dogovorjeno za intervju. Ja, dober dan, Eva, kaj bote pa vprašali? Ja, to smisel zdaj prihraniti za gospoda doktorja, ali moram vam povedati? Ne, samo zanima me. No, pa kaj je tu, lahko? Ja, kar vstopte. Doktor Fras iz radija. Ja, kar naprej. Ja, izvolite, ja. Ja, hvala, Eva, hvala. Dobar dan, gospod profesor, doktor, hvala za vaš čas. Ja, ni problema, vprašajte. Eva. Ja? Ja, kaj bote? Malo bi posedela tu. Ja, pa v svoji spremnici, tako da ite ven, no. Ja, dobro, no. Torej, doktor Fras, da je že druga uradna oseba zasačena pod vplivom alkohola. Glede, v štartu jaz ne bom nobenemu stopil v bran ta trenutek. Niti ne bi rad, da moje mnenje šteje kot pravilo ali zakon. Samo morate pa nekaj vedeti. Zdaj, če vzamemo prvi neki aspekt, kar nekaj novic o tem je bilo, kak smo Slovenci padli na lestvici popitega alkohola na glavo. Če ti padeš na lestvici, zdaj bilo kaka je, to ni dobro. Vsak je rad v prvi jakostni skupini. In to pač, po eni strani imajo to ljudje v glavi, po drugi strani, naš narod nikoli ne bo nehal pit. Ni prav, da voziš pod vplivom alkohola, to je jasno. In sve ne obrečujem dejstva, da je gospa tožilka bila pijana kot svat, ko pravimo, ker nad temi vrednosti si svat, ali pa še kaj hujšega, svat na odhodu, ko te peljejo, ne pa da samo upravljaš vozilo. Ampak moramo tudi vedeti nekaj. Gospa se na dnevni bazi ukvarja z ljudmi, ki so pač prekoračili dozo alkohola dovoljeno v sebi in tudi vozili vozilo. Na dnevni bazi to obravnava. Kot tožilka pač predlaga kazen, se ukvarja s tem. Bom rekel, zelo nehvaležno delo. Ne? In ko imaš ti to v sebi, ne? In to obravnavaš, tudi ti prije v podzavest. In, recimo predstavljaj, da si da vi 10, 15, 20 krat na dan slišite besedo alkohol. Kaj dam? Jegra na točima, kaj? Eva, lepo vas prosim, no. Te pa niste rekli. Intervju imam. Ne rabite poslušati. Se ne poslušam, samo tak glasno ste rekli. Ne, nič se nisem glasno rekel. Čist mirno sem rekel. Ide, prosim, spremnico. Tem pa zdaj nazaj spremnico šla. Ja. Ha, torej pravite, da je potem to težava in enostavno prevzamejo te navade. Psihološko bi lahko to razložil, da je to kot stokholmski sindrom, kjer se žrtev zaljubi svojega ugrabitelja, ne? Eno, jaz se zdaj kot novinar s tem ne morem strinjati, ker če to drži, potem zakaj bi torej policisti, ki obravnavajo kriminalistična dejanja, recimo krajo, zakaj ne bi tudi sami kradli, mislim, če je to tak, ne, zakaj bi kupili kolo, če ga lahko vkradejo? To je sicer res, ne, ker danes kolo kar nekaj stane, niti slučajno ni poceni, ne. No pa zamočem povedati, da ta teorija verjetno ne drži, ker tudi neki kriminalist, ki zaseže veliko količino kanabisa, se verjetno pol ne zakaja celi večer. Ja, zdaj, če dobro spi, ne rabi, ne, če pa slabo spiš, pa mogoče priporočljivo pa dimo nared, ne, zvečer. Kaj zdaj že? Prinesem! Kaj? Vžigalnik imate? Kaj govorite, Eva? Za par dimo. Ja, ide, prosim, spremnica, no. Preprosto, en test, če vam jaz rečem, v tem trenutku ne smete pomisliti na slona in vam to rečem trikrat, na kaj bote pomisli? No, na slona ne bom, ne, če ste mi rekli. No, ste ga pa omenili, ne? Gospod doktor! Ja, Eva. Dajte, prosim. Ja, hvala lepa, donoseš, sve pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.